Bogdaj, dragi ljudje, vam moram povedati, da sem vas strašen pogrešal čez tote počitnice. Strašen sem se veselil tudi začetka tote nove sezone, se reče 20 ljudi, moje to povrsti. Sem pa strašen zaskrbljen, to pa moram odkrit povedati. Ne vem, kaj se je zgodil z mojim mehačom. Res, da neki grozen stik od 2 meseca nisva imela, jaz upam, da kaj hudega ni. Sonce je že šlo čisto tako čez opogn čres, je ga pa še odkoder ni. Tako da ne vem, kaj vam bi rekel, ali se nam splača še en činek počakati, ali se bo pa le djet prvlejko. Samo, o, lej ga, ljudi, evo ga. Motorizirani, mihač, bremzi, bremzi, grumska strela, v gosn to ropotaje. Ja, tak, ja. To si ga v gosnu tako, ko bi takega starega šimla ten veter ured suno. Zdaj pa mihač. Ti veš, da sem te malo pogrešal. Sem ga kar v tretjo dal, da sem čim prej prišel. Da ti nam jaz dal zdajle ene tri, kak dolg sem te pa čakal, pa le take skrbi me delaš, da me je skor od straka fršlok trofo, no. Butl, ki si se vlejko tak dolg? Čist na morje bil. Aj, pa res si bil. Pa ste ti perdoli si bil na morje. S tem, ko pa misliš? To imaš novo pre... Samo ne, pa avto, saj jaz grem po stari, lepo počasje, veš. Ja, veš, da se kaj boš šel pa po novi, kaj si nuer, da narediš cel zastoj na toti avto. Pa to imaš ti novo prevozno sredstvo, pa to. Ja, novo, ni novo, vse se vidi, da ni novo. Ja, vem, da ni novo, ampak tak se reče novost. Samo veš, ko me pa skrbi, da če si šel stet, nisi šel čist do morja, pa to. Ja, dol. He? Do Izole, ne? Sam koliko je pa pojel, ker tetle moped benzina požero? Manj, ko jes, veš. E, to verjamem, samo tuk mal pa tudi ni mogli biti, ko glede na to, veš, da je totale mehna mašina takle velik telo gor v hrib vlekla, se veš, tam si šel čez Černik ali pa to. Ja, čez postarje, saj se veš, da, tak dober, da je zdržil tet moped. Jaz pomagam, ko prije malo večji brek mu pomagam z nogo iz koši. A ja, si malo tišo. Jaz ti moram odkrit povedati, da zdaj med počitnicim pravzaprav sem se bolj koče držal. Nisem nikamor ril pa to. Ti pa praviš, da si bil pa si na morju, kak je pa kaj bilo, to me pa zanima, veš. No, zdaj ti je povedal. Skor isto, ko leta, kak bi rekel, gospodovega, 45. Tavžen 945. Čaki, to ne vem, če bo šlo skozi, koliko isto. Veš, da se cajti tako spreminjajo, ni neč drgač, ko je tjedi bilo. Pa drgač, podobno je. Nemci so spali po hotelah, mi pa noter pod borami. Ja, to pa verjam. Ali si ti najdo ročen teto lokacijo, ko sem ti povedal, ki se dvenc dobima? Tako jaz našel, veš, jaz sem že večkrat bil tu. Ali pa res si bil. Stalno kaka fajna fešta, pa jaz rad pridem sem, veš. Dragi moji ljudi, če še niste bili tukaj, morate priti sem. Ni problem najdi. Tukaj tetmo kvanco, veš, kako se reče tukaj tetmo kvanco? To je cerovec, no, ja, men, da tako, se reče tako. Cerovec, se reče ponosno. Cerovec, ja, cerovec. Drugač pa lejte ljudi, če bote iskali tet plac, vi samo rečete, ki je tist piknik plac pod Kozavcem. To tak vsi vejo. Vam bojo kar ročen pokazali, ker tukaj je pa tak špecialni ambijent ljudi. Ja. To imajo za razne fešte si tako zrihtajo, jel, ne ker tako navadne piknike, jel, kova praznovanja, Abrahame, rečemo tudi, kova ohcet vam nek zrihtajo, skratka, ni da ni, ljudi moji, zdaj je še vrijeme te prav, prvošte si, se kolikor pa vem, pa imajo na men pozim še neki duel zaprijeti, tako da te lahko tudi pozim peršli, tako da to je to, mehač. Še bolj nekoga obletnica, grem vsem, ne? Tebe sem pogrešil, pa na tvojo muziko tudi. No, čakaj, zdaj ti bi pa eno te zašpilo. No, eno tako rahlo, recimo. Samo zdaj sem, veš, molil sem zdaj jaz ven iz tega, ko 2 meseca nisem nič špilo, veš. Ja, če bi lahko eno tako motorsko, znaš, kovo motorsko? Dolga je še bolj, naj bo brez nezgod. Šofer naj spremlja te, sreča zdaj povsod. Urno zdaj na pot,
srečno brez nezgo. Lepa je tale. Ker naj spremljate, sreča zdaj povsod. Seveda? Špecijalna, veš, ker letos Mehač je pa 20. sezona in mi dva moramo zdaj to intenzivno trenirati, da bomo, ker letos bomo pa tak rahl praznovali te 20. rojstni dan, kar se tiče naših oddaj, rečemo 20. sezona, ljudi moji, letos teče in bomo rahl praznovali tak čez celo sezono in bo treba tudi kovo zašpilati pa nole zapet. Se tudi kaj poje, pa spije. Ne? Tudi no. Se samo poje, to bi pa lahko samo... kaj žviže je midva rekla. On se mi je še nimamo 20 let, ne? Žviže ne, že pa ima 20. Žviže že ima, bi lahko kaj prevleko. Samo jaz sem se zadnjič na to temo, sem se že menil malo zim, veš. Res? Ja, sam je rekel, da glih kar v prvi vdaji, pa ker ne bomo začeli praznovati, da moramo malo zalaufati, pa bomo poljkovo zadevo zrom rekli tak, tako, se reče, kaj te koč ga dojeli spravili, no, zastopiš? Tako, zastopim. Sam je pa fajn, veš. Ta 20. obletnica, jaz se tak tetih rojstnih dneva se tak strašno veselim stalno, ne? Ja. Rečemo, pa le fajn je tak rojstni dan praznovati, veš, ko se pojel, rečemo, za nazaj spominjaš, kak je bilo, ne? Veš? Moram povedati, ko je Joža pa Gelca, ko sta imela zloto poroko, on dan ni dolgo nazaj sta imela, veš? Ja. Pojsta pa po zloti poroki sta pa rekla, zdaj pa grema dulj za tam en plac dulj v glavnem je tak, je rekla, grema tako je, točno tako je bilo pred 50 letami, ko smo takrat šla, pa se veš, ko smo rompam, pompam, pa to, ne? Cigi, cagi. Pa bomo probala, da vidimo še tak. Veš, da? Ti, Gelca je tako migala, da Joža ni mogo verjeti. Je rekel, jaz ne morem verjeti, ti bolj migaš kot takrat pre 50 letami. Je rekla, se vede, če pa takrat je bil plot, zdaj je pa pastir. Vej, ne, ja se bohodar, dohodar, jaz tudi vem, za en tak primer sta tudi ena, dva sta imela tako, že kar tako orn, glih ne vem, koliko obletnico sta imela, ampak je še že tetih let tudi kar nekaj nabrali in sta šla tudi na eno tako, se reče, slavnostno večerjo jo je djet povabo, te pa jeta tam, jele, ker naenkrat pa reče ona ti, dragi, a veš, da ti moram tako odkrit iz srca priznat, da danes rečemo, ko mi dva praznujemo toto obletnico, meni je tak, kak bi ti povedala, tak grozen topel per src, pravzaprav moram reči, da mi je ornk vroč per src. Je rekel djet, kad ti ne bo vroč, pa vidim, da imaš celo zizo noter v župi. Mihač, posluši, zdaj pa imam jaz še eno špecijalno prošnjo. No, povej. Jaz se še nikdar s takili perdoli nisem pjelo. Aj bi me ti zategnil en krok. Ja, bom te vedel, si? Bom. Evo, pa daj harmoniko duel, pa gremo, ajde. Gasajo, vrežemo, tule po bregih si pripravljen.